Kiet Mile Falče, iz Miše Mitja, 100 000 pozdravov, moje ime je Mitja. V 11. epizodi, po mojem 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu, sem se odpravil do največje škotske in britanske gore, Ben Nevis. Iz Invernessa sem se z avtobusom odpeljal do mesta Fort William. Od tam sem se odpravil na goro Ben Nevis. Proti večeru sem se vrnil nazaj v Inverness. Zgodaj zjutraj sem se odpravil proti glavni avtobusni postaji v Invernessu. Malo čez 7. uro so bile ulice še prazne. Ena od verzij skulptur škotskega goveda. Z avtobusnim prevoznikom Citylink sem se odpeljal na 2,5-urno pot do Fort Williama. Avtobus je bil zelo prazen. Večina je bila pohodnikov, ki se je odpravljala na pohode ob škotskih jezerih ali v gore. Pot me je vodila po Great Glenu ali v prevodu Veliki soteski. Je soteska na Škotskem, ki teče 100 km od Invernessa na robu Moray Firtha, v približni ravni črti do Fort Williama, na vrhu zaliva Loch Linch. Sledi geološki prelomnici, znani kot Great Glen Fault, in razpolavlja Highlandse med Grampianskim gorovjem na jugovzhodu in severozahodnim višavjem na severozahodu. Ta soteska je naravna potovalna pot v Highlandsih, ki jo uporabljata Caledonski kanal in cesta A82, ki povezujeta mesti Inverness na severovzhodni obali in Fort Williamom na zahodni obali. Leta 2002 je bila odprta pot Great Glen Way, pot na dolge razdalje za kolesarje, kanuiste in sprehajalce, je sestavljena iz vrst pešpoti, gozdnih poti, kanalskih poti in občasnih odsekov cest, ki povezujejo Fort William z Invernessom. Velik del doline je zajet z vrsto jezer, ki jo povezujejo reke. Tudi Caledonski prehod uporablja jezera kot del poti, vendar reke niso plovne. Od severovzhoda do jugozahoda so naravne vodne značilnosti vzdolž Great Glena, River Ness, Loch Longford, Loch Ness, River Oich, Loch Oich, Loch Lochy, River Lochy, Loch Linch. Na avtobusu me je malo začelo skrbeti, ker je malo padal dež. Preko telefona sem spremljal napoved vremena. Ni bila nič kaj obetavna. Za Fort William je kazalo, da bo večino časa padal dež. Vprašanje je bilo, ali bo količina teh padavin dovolj majhna, da bom lahko šel na Ben Nevis. Pokrajina je bila kljub bolj turobnemu vremenu zelo lepa. Malo čez 11 sem prispel v Fort William. Malo močneje je rosilo, oziroma je padal dež. Jakno sem imel nepremočljivo, tako da mi ni bilo treba imeti dežnika in sem bil načeloma še vedno suh. Vendar zdelo se mi je, da čedalje močneje rosi. Težavo sem imel, da sem imel ob 5:30 zadnji avtobus za Inverness. Tako da sem moral biti prej kot v 6 urah gor in nazaj. Google Maps pa mi je kazal čas prihoda na vrh 3 ure in 30 minut. Bolj kot sem razmišljal do obiskovalnega centra Ben Nevis, kjer je start poti za Ben Nevis, se mi je zdelo, da mi bosta dež in časovna stiska prekrižala načrte. Na sliki je zelo majhen potoček, ki sem ga opazil ob poti do obiskovalnega centra. Šel sem mimo obiskovalnega centra Ben Nevis in ta most je začetek poti za Ben Nevis. Odločitev je padla, ne grem na vrh. Kot prvo, najhujši dež šele napovedujejo in časovno mi zagotovo ne bo zneslo. Seveda sem bil potrt, ampak če danes ne grem na vrh, bom šel pa kdaj drugič.
Ampak vseeno sem se odločil, da se v miru sprehodim po začetku poti, da dobim občutek, kakšen je sploh občutek hoditi po škotskih poteh. Skozi ta most teče reka Nevis. Hodil sem po lepi sprehajalni poti. To je razpotje poti med potjo za Ben Nevis, obiskovalnim centrom in pot do hostla Glen Nevis. Pogled proti gori Ben Nevis. Ob poti so se pasle ovce. Pot se je začela dvigovati navzgor. Ko sem se sprehajal, sem bil trdno odločen, da danes ne vidim vrha. Vendar bolj, ko sem hodil naprej, bolj, ko sem opazoval vremensko napoved in čas do vrha, sem se v nekem trenutku odločil, da poizkusim priti na vrh. Če na vrh ne pridem do 2. ure, se obrnem in grem nazaj, da ne zamudim avtobusa. Kot kaže, je to bil nov plan. Med pašniki so taki prehodi za pohodnike. Ob poti sem spremljal prečudovito pokrajino in živali. Pot se je čedalje bolj dvigovala, mrženje je malo ponehalo. Pot je bila zelo lepo tlakovana, ampak težava je bila, ker je zaradi mrženja tlakovana pot bila zelo spolzka. Med potjo sem šel mimo potočkov. Pot je bila ves čas tlakovana, a zelo spolzka. Nisem mogel verjeti, da kljub takemu vremenu se je na Ben Nevis odpravilo zelo veliko število ljudi. Pot se je malo vzravnala. Šel sem mimo jezera Halfway Lohan. Ime jezera bi lahko prevedli kot jezero na polovici poti. Razgledi so bili prekrasni. Na sliki lahko vidimo, po kateri poti sem hodil proti vrhu gore. Prelepo je bilo opazovati sosednje hribe, ter tudi majhne potočke ob poti, pa tudi deževati je nehalo. Pridobil sem na času, vendar čas prihoda na vrh je bil še daleč od 2. ure. Nato pa je pokrajina ob poti postala kamnita. Prav tako me je pot vodila v gosto meglo. Ob poti sem začel videvati sneg. Verjetno je bilo okrog 0 stopinj ali celo kaka stopinja manj. Ob poti so se pojavljali tudi kamni na kupu,
ki so predstavljali smerokaz za vrh. Bila je res gosta megla. En del poti je bil ves v snegu. Iskreno sem bil kot otrok, ko sem hodil po snegu. Vedel sem, da sem bil blizu vrha. Bilo je 5 minut pred 2. uro. In uspelo mi je. 6 čez 2. uro popoldan. Kar nisem mogel verjeti. Ben Nevis je najvišja gora na Škotskem, v Združenem kraljestvu in na Britanskem otočju. Vrh je 1345 metrov nad morsko gladino in je najvišji vrh v katerikoli smeri v dolžini 739 km. Ben Nevis stoji na zahodnem koncu Grampian Mountains v regiji Lochaber, blizu mesta Fort William. Gora je priljubljena destinacija, ki privabi približno 100 000 pohodnikov na leto. Od tega približno 3/4 po gorski poti iz Glen Nevisa. Gori zaradi pogoste megle na vrhu zelo radi rečejo gora z glavo v oblakih. 700-metrske pečine severne stene so med najvišjimi na Škotskem in omogočajo plezalcem in alpinistom klasično plezanje in plezanje v skalah vseh težavnosti. So tudi glavne lokacije na Škotskem za plezanje pozimi. Naslednja zadeva me je zelo presenetila. Najnevarnejši naravni čudež na svetu je Mont Blanc v Alpah, v Franciji oziroma Italiji, kjer vsako leto umre povprečno 100 ljudi. Gorovje je priljubljena točka za plezalce in smučarje. Drugi najnevarnejši naravni čudež pa je že Ben Nevis. Čeprav Britanska gora letno zabeleži manj smrtnih žrtev kot Evropska gora, vsako leto sprejme znatno manj turistov, zato je v primerjavi s tem bolj nevarna, ko gre za tveganje izgube življenja. Po eni strani logično, zakaj je gora zasedla 2. mesto. Za vzpon po Ben Nevisu so poti večinoma časa mokre, kar lahko hitro povzroči zdrs. Prav tako nekateri turisti za Ben Nevis nimajo pravilne obutve. Naslednja težava je megla, ki vztraja na vrhu večino časa. Tudi meni se je skoraj zgodilo, da sem hodil proti prepadu. Hitro je, da malo skreneš iz poti, kjer so okrog sami kamni ali sneg. Gosta megla pa to še poslabša. Glede na seznam sem se kar malo zamislil. Uspelo mi je priti na Ben Nevis, prav tako sem leta 2019 bil na The Cliff of Moher. Obiskal sem 2 od 10 najbolj nevarnih naravnih čudes. Po mojem mnenju ni slabo. Na vrhu, ki je zrušena kupola starodavnega vulkana, so ruševine observatorija, ki je deloval med letoma 1883 in 1904. Meteorološki podatki, zbrani v tem obdobju, so še vedno pomembni za razumevanje vremena v škotskih gorah. Ben Nevis ni samo vrh, ampak je tudi dom škotskega božanstva in boginje zime, velikanke Kajlah. Opisujejo jo kot staro babo z belimi lasmi, modro kožo, z zobmi rdečimi kot rja in z enim samim očesom. Davno nazaj je korakala čez pusto pokrajino, ki je nato kmalu postala Škotska. Morje ji je komaj segalo do kolen, ko je hodila, so z njenega predpasnika padale ogromne grude zemlje, ki so oblikovale otoke. S svojim čarobnim kladivom je oblikovala gore, izklesala soteske in napolnila jezera.
Njene zgodbe je mogoče najti v imenih krajev po vsej državi, od Baj na Kajlah do Skreje na Kajlah. Kajlahinova najljubša gora je bila seveda najvišja in najbolj veličastna gora, ki jo je ustvarila. Njen prestol je bil na vrhu Ben Nevisa in od tam je vsako zimo šla čez Škotsko. Kajlah vsako leto začne s potovanjem od višin Ben Nevisa do zaliva Corryvreckan. Tam pere svoj ogromen karirast plašč v vrtinčastih vodah Corryvreckana, dokler ne pride ven bleščeče bel. Nato se vrže čez Škotske gore in zemljo prekrije s snežnim prahom. Med potovanjem po Škotski v dolgih in temnih nočeh Kajlah udari po tleh s svojo palico, ki širi zmrzav in led. Ni pa le boginja uničenja in obupa, je močno zaščitniška do živali, zlasti jelenov. Lovci morajo vedno spoštovati črede okoli Glen Nevisa. Legenda pravi, da je Kajlah zaradi ljubosumja nekoč zaprla lepo mlado dekle z imenom Nevesta, globoko v Ben Nevis. Nevesta je bila prisiljena opravljati opravila za Kajlah, dokler Angus, ki je kralj poletja, je ni videl v sanjah. V želji, da bi jo rešil, je Angus odpotoval na Škotsko in z njegovo prisotnostjo se je zima začela umikati. Prihajala je pomlad, začele so se pojavljati rože in stara vešča je čutila, da njena moč peša. Kralj poletja je mogoče prišel, da bi se spopadel s Kajlah, vendar še ni bila nemočna. Naredila je vihar za viharjem, da bi pokazala, kako mogočna je v resnici. Napor pa je bil za njo prevelik. Kajlah se je začela utrujati in s tem je Angusu omogočila, da osvobodi nevesto iz njenega zapora pod Ben Nevisom. Poletje ni bilo daleč in Kajlah ni preostalo drugega, kot da počiva do jeseni, ko se ji bodo povrnile moči. Ko se bo zbudila, bo poskusila znova ujeti nevesto in si povrnila prestol na vrhu te mogočne gore. Vsako leto poteka isti cikel za menjavo letnih časov. Ne glede na to, kako huda je zima ali divja spomladanska nevihta, so prebivalci Škotske lahko prepričani, da bo Angus rešil nevesto. Kajlah pa bo morala počivati. Zima je morda tukaj, vendar ne traja večno. Zgoraj je močneje pihalo in bilo je kar mrzlo, tako da sem na hitro pojedel sendvič ter se odpravil nazaj v Fort William. Prišel sem do točke, ko se je megla razkadila in pokazala se je prelepa škotska pokrajina. Pot za nazaj je bila suha, tako da nisem imel težav hoditi navzdol. Glede na to, da je na začetku kazalo zelo slabo, se je dan zaključil perfektno. Zagotovo se vrnem, vendar tokrat za dobro družbo. Na glavno avtobusno postajo v Fort Williamu mi je uspelo priti 20 minut pred odhodom avtobusa. Tudi to se je dobro končalo.
Fort William je mesto v Lochaberju v škotskih Highlandsih, ki leži na vzhodni obali jezera Loch Link. Po popisu prebivalstva leta 2011 je Fort William štel 10.500 prebivalcev, zaradi česar je drugo največje naselje v Highlandsih. Samo mesto Inverness ima več prebivalcev. Fort William je glavno turistično središče na poti do otokov, z Glencoeom na jugu, Ben Nevisom in Aonachmurom na vzhodu ter Glenfinnanom na zahodu. Je središče za pohodništvo in plezanje zaradi bližine Ben Nevisa in mnogih drugih gora. Nato sem se z avtobusom odpravil nazaj v Inverness. V naslednji epizodi pa s turistično agencijo obiščem otok Skye. Obljubim, da bo epizoda malo drugačna od ostalih. Do naslednjič! Čiri!